Pomanka Hribar, glede na to, da pa tudi po vaši zaslugi imamo sedaj svojo samostojno državo Slovenijo. Kako ste recimo v današnjem času zadovoljni z njo? Kako je vidite danes, glede na to, kar ste si takrat predstavljali? Nisem nič zadovoljna, pa včasih mi je kar hudo, da sem bila zraven. Drugače smo si predstavljali. Sicer je res, da zmeri si misliš, da bo boljše, da bo lepše, da idealiziraš, ampak to, kako je to šlo navzdol, ne samo v tem smislu, kakšen je mednarodni ugled Slovenije, kako mednarodni politiki nastopa, ampak kako smo mi med sabo, mi med seboj, smo pa tako sprti, pa tako sovražni, da jaz sem pač nesrečna, ne morem drugače povedati. Se vam zdi, da še bolj kot prej? Vsekakor. Ker prej smo imeli upanje, smo rekli, ko bo demokracija, bo pa vse v redu. Zdaj pa demokracija tukaj pa ni v redu. To je ena plat. Druga plat je pa to, da vendarle imamo svojo državo, da jo premalo cenimo in premalo od nje zahtevamo, da bi bila boljša, da bi bila bolj v službi ljudi. In to pa je naša odgovornost. Tako da stvari so zmeri na dvoje, dve plati.